Pomlad je oživela naše aktivnosti in razcvetelo se je tudi življenje v skrajnem zahodnem kotičku Slovenije. Pomladno sonce je ogrelo Goriška brda, kjer je v teh dneh še posebej živahno. Tu se začne drugačno življenje. Brda niso samo dežela, sadja in vina. Vasice in kraji med vinorodnimi griči skrivajo namreč številne kulturne znamenitosti. Goriška brda vidite kot na dlani, če se povzpnete na 23 metrov visok razgledni stolp v Gonjačah, ki je hkrati osrednja točka brd. Pod stolpom je postavljen spomenik v spomin na žrtve druge svetovne vojne. Tu se odpre prelep razgled na Furlanijo vse do morja, na Julijske in Kamniške Alpe, Dolomite, Trnovski gozd, Vipavsko dolino in na Kras. Nekaterim se tu ob lepem vremenu odpre povsem novo obzorje. Odlični pogoji in delovne roke domačinov pridelajo nešteto sočnih plodov češenj, breskev, marelic, oljk, fig, kostanjev in ne nazadnje grozdja, ki ob svetem Martinu dozori v sladko rujno vino. V upravnem središču Brd na Dobrovem se bohoti renesančni grad iz 17. stoletja, ki se je ohranil v skoraj nespremenjenem videzu. Danes se v gradu odvijajo številne kulturne prireditve. V grajski kleti pa je urejena enoteka z vini briških vinarjev. To pa ni edini grad v Goriških Brdih. Tej pokrajini pravijo tudi dežela gradov in belih cerkvic. Večina jih je zgrajenih na vrhu gričev, ohranjenih je skoraj 30. V mnogih briških cerkvah lahko odkrijemo neizmerna bogatstva še iz časa gotike. Vasice in kraji v Brdih so pravi turistični biseri, saj svojim videzom dajejo zares pravljično podobo. Obiskovalci znamenitosti Goriških Brd lahko spoznajo tudi, če obiščejo katero od 9 pohodniških poti v skupni dolžini skoraj 85 km. Posamezna tura češnjevega cveta, kot se imenujejo pohodniške poti, traja približno 3 ure. Vse pa imajo začetniško točko pri gradu Dobrovo. Občina se razprostira na 72 kvadratnih kilometrov površin in je ena najbolj kmetijskih občin v Sloveniji. In že v prvem mandatu smo začutili, da našemu osnovnemu akterju gospodarstva, ki mu pravimo kmetijstvo, lahko pomagamo na poseben način. Recimo, lahko rečem celo, da smo že prej zaznali to, kar celo je zaznala evropska uredba, ko ne pusti, da direktno pomagaš nekomu, ampak posredno pa ja. In v smislu promoviranja in dajanja pomoči pri trženju. In to smo v Brdih že takoj začutili in smo se lotili teh aktivnosti. No in po 17 letih lahko rečem, da smo kar uspeli in Brda so predvsej prepoznavno v tej naši čudoviti deželici, ki pravimo Slovenija in tudi v Evropi in prav nič, ne bom skromen, če rečem, tudi v svetu. Naši vinogradniki, vinarji so prepoznavni doma, v tujini tako rečem in če rečem tudi, da imamo enega vinogradnika, ki ga pač ne bom ni imenoval, ker to se ne sme napraviti, recimo delati nekomu reklamo, imamo med 7 najbolj vidnimi, prepoznavnimi in udarnimi vinogradniki in vinarji na svetu. Po neki reviji iz Anglije. To vinske revije, mislim. No? In se pravi, da Brici imamo izredne možnosti. To smo zaznali tudi že prej, tudi ko smo bili še pod, bivšo državo Jugoslavijo. V Brda so ljudje prihajali iz celotne Jugoslavije, imali tu za vzor naše kmetovanje. Vse te lepote Brd pa ne bi bile prepoznavne brez dobre promocije. Župan Brd se zaveda, da dober glas seže v 9. vas. Kot pravi, so se vse poslovne odločitve pokazale, da so pravilne.
v občini Brda smo bili pobudniki, da se je zgodilo kar nekaj stvari. Začutili smo, da moramo tržiti ne, bom rekel, vsaga posameznika, ampak teritorij. Zdaj tega smo napravili lep, čudovit grafični znak, ki ponazarja zgoraj sonce, bom rekel, spodaj so naši briški grički, vmes pa sigurno so Brda. In z lepim sloganom Deželo opojnih trenutkov. In mislim, da to je tisto, kar danes tržimo, mogoče še maček premalo udarno. Ustanovili smo tudi TIC, ki skrbi, da dela ta naš prostor prepoznaven, ne samo naš prostor, ampak širši prostor, lahko rečem Goriške, Primorske, pa tudi, ko smo zunaj, tudi Slovenije. Ustanovili smo tudi konzorci vina Brda, tudi ta zelo uspešno opravlja svoje poslanstvo. Dobra promocija in prodorni marketing pa nista nujno potrebna samo na domačih tleh, temveč tudi zunaj naših meja. Smo zelo aktivni, predvsem v teh bližnjih deželah, kot so Koroška, posled do Dunaja gremo, prejšnje mesto smo bili v Celovcu in na Dunaju. Da smo bili malo prej v Priverno, to je ena občina v provinci Latina, 150 km izpod Rima, tudi tam na račun Brd se je zagrala državna himna in na te svečanosti je bil sam predsednik italijanskega parlamenta, potem govorimo o nečem, ki se vrtijo na dost visokem nivoju. 9. maja bomo v občini Globasnica, prijateljski občini na avstrijskem Koroškem, ko bomo tam pogostili iminentne goste, samem ponovno avstrijskim predsednikom Fischerjem na čelu. Tako da te stvari se vrtijo resnično dosti ugodno. Pobratili smo tudi z občino Pliberg, ki je zelo aktualna, če ne drugega, zaradi teh tabel z vojnimi napisi. Prijateljska občina mi je tudi občina Velikovski, ni tako majhna občina in tam nam je sam bivši predsednik deželje, ali pa deželni glavar, gospod Hajder, da nam je pomagal, da smo tja prišli in verjamte, da iz tistega predela v Brda prihaja vse več ljudi in tudi vršimo te prijateljske odnose in teden po prazniku Češen tu v Brdih se godi, bom rekel, njihov praznik, ker Brici prizorimo mini praznik Češen. Tako da v tem kontekstu, no, če nekako zaključim to misel, Brici dajemo ogromno. Vemo, da skozi promoviranje, skozi nastopanje, skozi prepoznavnost so velike in lepe možnosti. Sicer mi lahko garamo, delamo, se potimo, znojimo, ampak važno je potem na koncu, kaj se trži. Zadovoljen gost se vedno rad vrača in občina Brda je vedno imela posluh za trženske aktivnosti. Le tako bodo dogodki, ki jih pripravljajo, vedno bolj obiskani. Zastonj je samo saditi in nekaj ustvarjati in potem nič tržiti, je katastrofa. No in to, ta občutek na srečo mene vedno obdaja in se tega v občini Brda skrbimo, da to zadevo, ki jo mi nudimo, da je kvalitetna in da se, bom rekel, ugodno trži. Sedaj, ko smo imeli pred kratkim aktualnega ministra za kmetijstvo, smo se tudi v Brdih na obisku, no, pa tudi, ko je bila vlada Republike Slovenije in Novi Gorici, smo isto govorili, da je nujno nameniti določena sredstva za ugodnejše trženje. No, aktualni minister je tudi to še kako podprl in upam, da se bo to tudi dogajalo. Mi se ne moremo hecati tu z našimi pridelki z neko masovnostjo, ampak z našo kvaliteto. To imamo, krajino imamo tudi čudovito, kulturno dediščino tudi, tudi to šmartno je to in mislim, da danes sem več kot zadovoljen, da se to tu dogaja. Dogajalo se bo še neki dni, dogajalo se bo tudi okrog praznik, prvomajskih praznikov in v prav te hiši kulture, ker smo sedaj, se dobesedno mesečno nekaj dogaja na področju kulture. To zaznavamo, da tudi preko kulturnih aktivnosti prostor postaje prepoznaven.
V Goriških Brdih so poleg gostoljubnosti znani tudi potem, da radi sodelujejo sosedi Italijani. Ta prepletenja, posebno tu ob meji, mislim, da so več kot zanimljiva. Občina Brda se ve, da je izrazito obmejna občina, kar dobre dve tretjini občinske meje tvori meja z Republiko Italijo. Mejimo kar na pet italijanskih občin, z njimi skušamo dost dobro sodelovati, ampak prav sigurno se ne morem, kljub temu, da sem župan že v petem mandatu, moram reči, ko, da nisem zadovoljen z njimi, ampak nidar pa nisem zaprl vrata in da jutri ne bomo sodelovali, ampak moramo vedeti, da naši sosedje so taki sosedje. In če to veš, potem znaš delati tudi prave in smiselne poteze. Pomlad pa je ogrela in oživela tudi vinske prireditve, ki jih v Goriških Brdih nikoli ne zmanjka. Oživele so tako imenovane gase v Šmartnem, ki svojo srednjeveško arhitekturo sredi vinorodnih gričev pričarajo pravlični vides. Šmartno v Goriških Brdih stoji na ostankih rimskega tabora, naselje pa je obdano z obzidjem in sedmimi obrambnimi stolpi. Podobo kraju daje cerkev svetega Martina z zvonikom, v bližini pa je postavljen tudi razgledni stolp, odkoder je prečudovit razgled na celotno območje Goriških Brd. 16. in 17. aprila je v Šmartnem potekala prireditev Brda in vino, ki je pritegnila obiskovalce iz vseh koncev Slovenije in sosednje Italije. Gre za tradicionalni dogodek, kjer se prepletajo vino, umetnost in domače obrti. Prireditev v obliki sejma je ena najpomembnejših predstavitev briških vinarjev pri nas. V kleteh starodavne vasice pa so obiskovalci pokušali vrhunska vina briških vinarjev z obeh strani meje. Organizator prireditve je bila tudi letos agencija Jota iz Šmartnega. Mi se zdaj prav nahajamo v hiši kulture, kjer se ti dogodki čez celo leto dogajajo. Začnemo vedno z 8. februarjem, to je Slovenski dan kulture, tako da vsak mesec imamo otvoritve razstav in v dvorani, ki je zelo lepa dvorana, tudi razne koncerte, bolj etno in jazz, ampak tako da vedno pa ob dobri glasbi prija dober kozarec vina, tako da to se vse skupaj lepo prepleta. Vinsko-kulturno obarvan vikend je bil obogaten s predavanji o vinski tematiki in kulinariki. Ulice pa so postale degustacijski prostor briških dobrot in vin, gledališče in prizorišče filma ter glasbenih nastopov. Po ulicah, ki so postale prave likovne delavnice, so se sprehajali gledališčniki, uživali so tudi najmlajši. Je resnično za vsakega nekaj. In otroci v Šmartnem se pa vedno dobro počutijo, zato ker tukaj ni prometa, tako da jih starši lahko kar sami pustijo, da malo tečejo po Šmartnem in na koncu vedno pridejo na točko, kjer so se razšli. Goriška Brda so zelo prepoznavna tudi po prazniku Češen ob koncu maja, ki so sinonim za to pokrajino. Tudi tukaj pridejo obiskovalci vse povsod, mi se seveda nahajamo v bližini italijanske meje, tako da je dosti italijanskih gostov, Slovencev je ogromno, tudi Avstrijci prihajajo. To bi lahko rekli, da je praznik Češen največji briški praznik. V Brdih je bilo tako, da je bila češnja tista, ki je prva prinašala denar v družine in seveda v čast tej kraljici Češen organiziramo ta velik praznik. Agencija Jota se sicer ukvarja z organizacijo raznih kulturnih in vinskih prireditev, glasbenih nastopov v Brdih. Kot pravijo, je za dobro prepoznavnost Šmartnega in okoliških krajev izjemnega pomena povezanost turističnih in gostinskih ponudnikov. Za promocijo kar dosti naredimo v zadnjih letih v Brdih, predvsem turistično informacijski center, ki deluje seveda v okviru občine Brda, se zelo trudi, prisoten je skoraj na vseh slovenskih sejmih, tudi na italijanskih, avstrijskih, tudi v Srbijo gremo, v Bruselj, tako da se zelo trudimo, da bi bila Brda še bolj prepoznavna. Lepo je, ker delujemo kot neka celota, tako da se turizem vedno prepleta s prireditvami, z pridelki, izdelki, ki jih Brici pridno pridelujejo čez celo leto. Še vedno manjka biti bolj prepoznaven in trudimo se, da bi bili še bolj prepoznavni. Šmartno pa mu upravimo, da je arhitekturni in turistični biser Brd, ker se od ostalih vasi razlikuje.
Tako da jaz mislim, da prav vsak obiskovalc, ki obišče Brda, se tudi tukaj ustavi in če se že sam ne vrača, ampak se vračajo, ga priporoča naprej. Poleg domače žlahtne kapljice so se obiskovalcem predstavili tudi briški čebelari, oljkari in sadjari. Dogodek Brda in vino v Šmartnem je tako postal del tradicije in iz leta v leto privabi vedno več turistov. Recimo, ko turist v Šmartno pride, ga vedno popeljemo po teh strnjenih gasah. Ogleda si obvezno cerkev svetega Martina, po katerem je Šmartno tudi dobilo ime. Čudovite poslikave Toneta Kralja so v cerkvi. Potem, ko se malo sprehodimo naprej, pridemo v Briško hišo, to je etnološki muzejček, kjer je ta kulturna dediščina izpostavljena, vidi se Briško kuhinjo, kako je včasih izgledala, lepa spalnica je, tako kot je bilo po starem in seveda klet, brez kleti nikoli ni šlo. In recimo vedno zaključimo potem v tej naši hiši kulture, ki postaja en tak mini kulturni dom v Goriških Brdih. Sobotna uradna otvoritev vinske prireditve z nagovori je tako uspela, seveda v spremljavi domače pesmi. Srednjeveški videz Šmartnega očara vsakega obiskovalca. Že takoj pri vstopu v vas skozi obokan vhod zagleda tipično briško hišo. Zunanjost spominja na neko pravlično zgodbo, kjer se je ustavil čas. Hiša Marica ima dolgoletno tradicijo in je sprejela na stotine gostov. Ja, v Hiši Marica ponujamo pač naš domač briški pršut, ki sicer prihaja iz Medane, domače Belica. Zraven tega tudi naš šalam, pri nas je namreč šalam moškega spola. In zraven pač razne sire iz naših slovenskih planin, pretežno gor iz nad Kobaridom in Bovcem. Potem eno posebno mortadelo, tudi italijansko, ki je ročno šivena v koži prašiča. In stalno imamo ponudbi tudi kakšen top okrožnik in kakšno sledico, vse bi rekel take tipične briške jedi. Je zadišalo, kaj danes ponujete in poseben dan imate danes? Ja, danes smo pripravili v okviru tega praznika Brda in vino. Dneve jedi z belo polento, to je ena taka tipična briška jed, ki je že nekako od 18. stoletja naprej, bi rekel, glavna jed bricev. In pač v teh dveh dnevih smo pripravili neke jedi, ki so prav te tipične z našo belo polento, ki moram povdariti, da je prav iz bele koruze. Obnovljena stara domačija je ime dobila po noni Marici, ki je otroke razvajala z domačimi dobrotami. Po kamnitem stopnišču se pride v zgornje nadstropje, kjer so gostom na voljo 4 prostorne sobe za 14 oseb. Zaznamuje jih avtentičnost in mediteranski karakter. Posebnost Hiše Marica je tudi vinoteka, v kateri ponujajo odlična briška vina. So v bistvu vsa naša paleta vin iz domačije Belica, mi smo namreč pač tudi Hiša Marica je, bi rekel, družinska hiša, ki sicer izhaja iz Belice, tako da tukaj dobimo od teh svežih vin naša avtohtona Rebula, potem naprej Tokaj, ki sedaj se imenuje Sauvignonas, pa naprej Sivi Pinot, Chardonnay, Sauvignon, to bi bilo kar je belih, svežih, pa potem rdeča, merlot, cabernet sauvignon, zraven tudi kakšno pol suho in pol sladko, kot sta roze, muškatni cvet in pa dve vini, ki starata v sodih, to je izbrano belo in pa izbrano rdeče. V Hiši Marica boste našli trgovinco z domačimi pridelki ter raznimi butičnimi izdelki, ki so kot nalašč primerni za darila. Na voljo so domača žganja, sadni in zeliščni likeri, marmelade iz domačega sadja, briški med, briško oljčno olje, butelčna vina iz kleti Belica, originalni izdelki ter spominki. Vina iz turistične kmetije Belica pa ljubitelji žlahtne kapljice pokušajo tudi v Hiši Marica sredi prestolnice. Pred kratkim smo odprli Hišo Marica 1, ki se nahaja na Trubarjevi 52 v Ljubljani in kjer je prav tako
pač našim gostom na voljo te, bi rekel, briške dobrote, kot so pršut, šalam, razni siri in pač v kratkem mislimo tudi tam uvesti to po briški tipičen krožnik. V Brdih so tradicijo stoletja pletli številni rodovi. Tudi na kmetiji Štekar, ki so se predstavili v Šmartnem, so ponosni na svojo identiteto in ljubezen do domače zemlje je velika. Na domačiji se zavedajo svojih korenin in še vedno so živi spomini na zgodbe starih očetov. Vse to pa se odraža v radovednosti novih rodov. Na kmetiji so se odločili za zeleno razmišljanje, za nekaj novega. Odločili so se za ekološki način kmetovanja in pridelave vin. Ekološka pridelava v sadovnjakih in vinogradih daje varno, pristno in okusno sadje in jih navdaja s harmonijo odnosa do rodne narave. Mislim, da to je ena taka normalna razvojna odločitev. Ko te viš, da v bistvu je treba enkrat odrezati in se vrniti nazaj k naravi, več dejavnikov je bilo. Eno izmed to je, ko vidiš, koliko škropiva se zmeče v krog nepotrebno. Druga je, da bi rad imel zdrave otroke, kar je, mislim, da je eden odločilni faktor bil. In tretje je tudi bi rekel, enakovreden faktor je to, da ugotoviš, da kadar delaš stvari naravne, so dosti bolj kvalitetne. Mi v Brdih imamo odlične pogoje za sadjarstvo in odlične pogoje za vinogradništvo. In se da te stvari narediti z dost manj kemije, ko se jih zdaj recimo dela konvencionalno. Kajti, če ne, naši dedje ne bi imeli vinogrado in ne bi imeli niti sadovnjaka od tla. Ne? Se pravi, mi nazaj, se vračamo nazaj v bistvu kmetovac, ne biti specializirani samo na eno dejavnost, ker mislim, da ekološka dejavnost, samo način je nemogoče biti blazno specializiran v eno panogo in pol furac to, tako da je to zdaj ekološko. Lepo je, da imaš tudi sadovnjaka zraven, da ustvariš eno naravno klimo med vinorade, ptice kamit, da so luže, kjer se lahko razvijajo, kako hodijo pit in tako naprej. In vse to. Skratka, s celo kmetijo smo šli. Ne? Se pravi, delamo sadje, vino, žganja in v bodoče bomo še te proizvode, ki mi jih nudijo, se pravi, most sušenega sadja, marmelade, zelišča in tako naprej. Ne? Na kmetiji obiskovalci, ki se želijo spočiti, lahko tudi prespijo v udobno opremljenih sobah. Imamo doma tudi bed and breakfast, možnost je degustacije vin, naše hrane, ponujemo seveda vina, tipične mesnine in sezonsko zelenjavo, ki jo imamo, zelenjavo za lastno porabo predelamo sami, večinoma in to tudi ponovadi ponudimo tudi gostom. S tem, da se pa zdaj, recimo zdaj se ogromno šparljo se ponuja, šparlje, blušč, divji hmelj, lobodiko, vse te stvari, ki se jih nabero, krog bajte, so najboljše. Pri vinih raziskujemo bogato briško tradicijo, iščemo nove izzive in sledimo lastnemu navdihu, pravi Janko Štekar. V kleti delamo z občutkom, brez nepotrebnih dodatkov, ker smo prepričani, da dobro vino nastane že v vinogradu, še rad pove. Lotili so se treh vinskih linij. Ena je ta, rekel, sveža linija, ki smo jo letos prvič izvedli tako, da nismo uporabljali selekcioniranih glivic. Zdaj za tiste, ki to ne vejo, kaj je. To so v bistvu glivice kvasovke, ki se jih ponavadi se jih da kupiti. In to zakaj? Kadar se konvencionalno kmetuje, se uporablja ogromno pesticidov, ne, tudi fungicidov. In se prač, ko so neselektivni, se tudi poseže tudi doskrat na področje glivic. Se pravi, glivic imamo manj in ne morejo tako vred, kakor če se dela to na star način. Enkrat se nič ni dodajalo, pa so vina lepo povrela. In zdaj smo se odložili tudi zaradi tega, ker je ogromno teh glivic gensko spremenjenih in dajo blazno lepe arome, ampak so te arome tako uniformirane, tako napihene, da so ne izražajo
teruari, ako se reče po francosko. Ne? Se izražajo grozdja, okusa te zemlje, sorte in dela. So izredno globalne in to meni osebno ni všeč. Jaz sem ponosen to, da sem Bric in da imamo to specifiko, ki jo imamo in na to se lahko ponosimo. Nismo nič boljši ali slabši od drugih, ampak smo to, kar smo. Na kmetiji Štekarjevih so ponosni tudi na ostale izdelke, ki jih ponujajo. Na domače žganje, likerje, želijo pa si, da bi gosti začutili pristnost in čarobnost briške pokrajine, zato si lahko pridelke nabirajo tudi sami. Pa Slovenci znajo izkoristiti prednost zelenega oziroma ekološkega razmišljanja. Slovenci smo tako kot vsi narodi, mislim, da eni so blazno radi globalni ali pa nam je blazno všeč to, kar delijo po svetu, ne, se pravi, smo svetovljani po eni strani, po drugi strani smo tudi lokal patrioti in smo ponosni to, kar je. Mislim, da dobiš vse. Zdaj zeleno je tako, ne, jaz sem se to odločil, nekaj cajta sem o tem govoril, razmišljam, praktično že dobrih 20 let razmišljam o temu. Bil sem že parkat zraven, manj kot tisti preskop, manj kot ta, da je dozorela ena ideja, znanje, izkušnje, vse skupaj, da pride pravi moment, ne, da se za to odločiš. Jaz mislim, da ta zavest rase in je izmerno več tudi proizvodu je, teh, zdaj še treba tle narediti malo rekel, teh korekcij, ne, marsikaj se ponaja, ko prodaja kot eko ali pa pa ni nujno. To zmedo na tržišču je treba malo ravnati. Eno stvari je certifikacija, se pravi nek nadzor, to drugo pa je, da vi zaupate eni blagovni znamki, da veste, da je človek pošten, da dela stvari korektno in mislim, da tudi to je ena lepa garancija za to. Ne? Brda imajo prav poseben okus in nekaj jim ga je uspelo shraniti tudi v njihovo domačo špajzo. Zaenkrat še polnijo zaloge. Med najboljše proizvode bodo gostom ponudili marmelade in džeme, zeliščne in čajne mešanice za blagostanje telesa in duha. To vrstni dogodki, kot je vinska prireditev v Šmartnem, so torej idealna priložnost, da obiskovalci zares poznajo pristnost in vrhunskost briških ponudnikov. Vse to in še veliko več združujejo in ponujejo Goriška Brda, edinstven mozaik lepote pokrajine, biserov arhitekture in pridnosti ljudi. Prepričajte se sami, ne bo vam žal.